Hvala lepa, Damjan. Hvala, Fantoma, za ogrevanje pred nocojšnjo tekmo, s katero bomo zaključili današnji program 12. kola Prve lige Telekom Slovenije. Po večnem derbiju, ki se je končal tako, kot se je, se bosta zdaj na Fazaneriji pomerila še Mura in Domžale. Tu zvonijo zvonovi alarma, zagotovo že nekaj časa. Maroša bo tam prvi pri žogi, pravočasno podal proti Bobičancu. Tam se vključuje tudi Šušnjara, vendar tole bo zgolj za statistiko. Ki pomaga mlademu 18-letnemu Svetlinu, je pa tudi od Podlogarja nekakrat že zahteval, naj se malce več vrača preko polovice, zdaj pa gol. Zvoli, Danja. In to kakšen. In to kakšen Amadeja Maroše. Sprva se mi je zdelo, ta žoga gre čez gol, toda hitro je postalo jasno, da je to mojsterski udarec, kjer žoga hitro izgublja višino in pada proti tlem. Zares fenomenalen zadetek. Ampak Mura je z žogo kljub temu že v napadalni polovici. Precej več nogometašov v rumenih dresih sicer. Kako se bo to išlo? Bobičancu takole omogočiti toliko prostora. Je igranje z ognjem. Žogo potem podal proti Svetlinu, ki skuša preigravati tam. To je bilo že v naprejšnjem propadu sojeno dejanje. Ja, sočustvujem z Branko Milićem v vsakem primeru. To je zelo boleče. Ja, kakšen gol je zdaj zabil še Mino Kouter. Kaj takega v letošnji sezoni pa nas nogometaši na zelenicah naše prve lige zares razvajajo. In Mino Kouter je spet strelec proti Domžalam in spet s spektakularnim zadetkom, ki je njegov prvi v sezoni, tako kot je bila tista Rabona, njegov prvi lanski gol v sezoni. Rom, nov poskus za Romene. Svetlin. No, tokrat ima Podlogar žogo pri sebi, na boku podaja in prečka. Tamar Svetlin je bil. Pobegnil bo tule Podlogarju. Podlogar se sicer trudi, Šturm je pravočasno oddal proti Maroši. Maroša, kako je tam zmrtel. Dva branilca, Sikoška in Roma. In potem z levico zaključil za svoj drugi zadetek. Danes in za tretjega Mure na tekmi proti Domžalam. In spet se obeta visoka zmaga Prekmurcev nad Domžalami. Logan čaka na podajo, tak isto tudi Jakupovič, pa še nekaj Domžalčanov, tudi Mujan. No, zdaj se je za svoj odličen udarec odločil tudi Senija Dibričić. Ložka in še ena prečka, no, še končalo se bo na način. Hvala lepa za čestitke. Jaz mislim, da je bila danes ena dobra tekma z naše strani, taktično disciplinirani. Fant je si zaslužil vse čestitke za pokazano, vse čestitke za trud. Bili smo skoncentrirani. Mislim, da smo dosegli 2 euro gola, res in drugi in tretji stala odlična, tako da vse čestitke, Fanto. Ja, vlečejo se nam že dolgo časa iste stvari, to so individualne napake v fazi branjenja. Dogajajo se nam konstantno zadeve, ki se ponavljajo, pridemo v zaostanek, poskušamo igrati, potem pa tudi take stvari te ne nagradijo na koncu. Dve prečki, ampak preveč je napak v obrambi in tega se moramo znebiti, tega pač treba je delati na tem in upamo, da bomo to čim hitreje popravili.